Zaradi vse večje prostorske stiske na osnovnih šolah v Postojni so že marca lani začeli gradnjo novega prizidka k osnovni šoli Antona Globočnika, ki bo zaključena pred pričetkom prihodnjega šolskega leta. Dozidava vključuje izgradnjo novega dela osnovne šole z novimi učilnicami, novo kuhinjo in jedilnico, spremljevalne prostore ter novo vertikalno komunikacijo med obstoječim in novim delom. V prizidku bodo dobili prostore tudi trije oddelki podružnične šole s prilagojenim programom, z nižjim izobrazbenim standardom in posebnim programom vzgoje in izobraževanja otrok in mladostnikov s posebnimi potrebami, ki se sedaj srečujejo s prostorsko stisko v stavbi osnovne šole Miroslava Vilharja v Postojni. Prizidek je z vsakim dnem bližje končni podobi. Na prizidku osnovne šole Antona Globočnika se izvajajo dela po planu. Objekt je zaprt, ugrajena so vsa okna in vrata in strešna kritina, tako da, se lahko noter izvajajo dela kljub zimskim razmeram. V pritličju se izvajajo estrihi, tako da se bodo lahko pravočasno posušili in se bodo lahko čez dva meseca polagale talne obloge. V celem objektu se izvajajo tudi grobe elektro in strojne inštalacije, pravi prezračevalni kanali in podobne stvari. Kot sem že rekel, dela so v skladu s planom, tako da bi vsa dela na prizidku bila dokončana v maju mesecu. Potem pa nam sledi še povezava starega in novega objekta, ki se bodo pričela delati takoj po koncu šolskega leta, spravi 25. junija, in obnova še nekaterih prostorov v starem delu, ki bodo nadomeščene v novem delu, se pravi zbornice in kuhinje. Tistim prostorom bomo dali novo namembnost za arhiv in podobne stvari, računovodstvo in tako naprej. Prizidek in vsi ostali prostori, ki bodo tudi samo obnovljeni, bodo v funkciji 1. septembra 2020, spravi z začetkom šolskega leta 2020-2021. Vrednost je precej visoka tudi zato, ker se v tem prizidku bo izdelana lastna kuhinja v kvadraturi približno 300 kvadratov in jedilnica. Ta kuhinja bo služila za obe osnovni šoli v Postojni. Se pravi, da bo kuhala približno 1200 obrokov na dan.